Jazz in Jazz. Nas je pozdravila skladba Mi tu v studiu Hendrix. Pozdravljeni vsi pred radijskimi sprejemniki, tisti, ki nas morda spremljate prek video prenosa na naši spletni strani in seveda številčno občinstvo tu v studiu. Danes je naša zadnja oddaja v tej sezoni in odločili smo se, da se poslovimo torej s tako glasbo, gypsy jazzom, gypsy swingom in seveda smo v goste povabili Tea Colorija in njegovo zasedbo Momento Cigano. To so še enkrat Matej Koželj, Metod Banko, Jan Gregorka in Matija Krečič. Odlični glasbeniki, ne? Sem zelo vesela, da se spet vidimo, namreč pred dobrima dvema letoma smo tukaj predstavljali vašo prvo ploščo, prvenec Hot Club Piran. In zdaj smo spet tu, da slišimo novo zgodbo, tik pred izidom je nov album z imenom Camerato Muzikante, kot ste že slišali. Spet se nostalgija prepleta z novimi zgodbami, z novimi
avtorskimi skladbami in uvodoma smo slišali Mimi. Jaz mislim, da ste vsaj nekaj teh motivov že nekje drugje slišali, tako so nam malce znani, ne? In najbrž je avtor Matija Krečič bil te prve skladbe. Bo držalo, ne, Matija? Bo držalo. Naslednja pa se imenuje Istriano Duro in mislim, da ne dvomimo, kdo je avtor te skladbe. Istriano Duro, torej. Poslušamo zasedbo Momento Cigano in šef je Teo Colori. Ne, Teo, si pravi šef? Ja. Ja. Po daljšem razmisleku se strinja. Istriano Duro, je to tvoj avtoportret? Ne, ni moj avtoportret. To je avtoportret vseh Istrijanov, oziroma večine njih. Ponavadi na špilih v Mariboru, Ljubljane in tako naprej razlagam, kaj to pomeni. Ne? Tukaj se mi pa ne zdi potrebno to. Dej, povej, kdo je Istriano Duro? Pač Istriano Duro. Kako Štajerc to razume? Ja njemu razložim, se pravim. No? To se mi pa ne zdi potrebno. Veš kaj, v bistvu sem mnenja, da če bi šel razlagati, bi posegel domišljijo ljudi in bi s tem v bistvu omejil njihovo predstavo o tem, kaj je to. Dobro, torej vsi vemo, kdo ali kaj je Istriano Duro. Ja, vse smo že pred dvema letoma povedali o Django, o Grappelliju, o vseh očetih tega gypsy swinga. Govorili smo o črnobelih filmih, ki se nam prikradejo v misli, ko slišimo to glasbo, o lakastih čevljih, o elegantnih oblekah. Prosim, poglejte te fante, danes mi je žal za vse, ki jih ne vidite. Govorili smo tudi o gangsterjih, o zakajenih lokalih. Ampak diši pa sem pa tja tudi po starogradskih melodijah, tistih šarmantnih melodijah iz 30-ih let. Pa me zanima, a čutite v sebi kaj tistega šarmerja iz starih časov? Povej mi, kaj igraš in ti povem, kdo si. Jaz mislim, da ja, no. Ja, ste v bistvu bečka škola. Kaj pa vem, no, tako ko poslušam stvari, ki so bile narejene pred časom, pol vidim v bistvu
v kakšnem stanju sem bil in tako naprej. In šele pol, čez en cajt vidim, si rečem, odpisati, tam sem pa bil v bistvu ful žalosten. In tako z nekim zamikom prihaja to, tako da... Postajaš vesel. Ja, zgleda, da je. Ja. Lepo. Ja, govorimo o novem albumu in naj povem, da je prvi našel pot tudi na ameriško tržišče, kot sem brala. Pri ameriški založbi Low Temp oziroma Low Temptation so ga izdali. Čaka taka usoda tudi album Camerato Musicante bo prišel čez lužo in kako je prišlo do te naveze? Ja, to je bilo tako, da v bistvu, to ima Gramatik, to je založba od Gramatika. On je bil moj sošolec v osnovni šoli v 8. razredu, ki so mene premestili iz B v A in potem sva ratala sošolca. In bilo tako, da smo imeli vadnico skupaj v Luciji, takrat, ko smo igrali in smo mi z Matejem bila enkrat tam na vajah z našo skupino in je Gramatik takrat lih nekaj produciral in je rekel, dej fantje, pridite, tle bomo nekaj posneli in tako. In potem smo mi dva posnela takrat un Just Jamin, njegov komad. In potem je on postal slaven s tem komadom. Mi da sem bila pa še naprej v vadnici, mogoče kak je malo lepši, ampak v principu v vadnici, ne. In jaz mislim, da se je čutil malo dožnega, da se tukaj malo revanšira, ne. In je potem on prišel do tega CD-ja in je rekel, da bi to izdal na svoji založbi. Tako da je izdal, to je povzročilo en tak ful dober odziv, predvsem na SoundCloudu. In zdaj sem mu poslal že ene komade od nove in je rekel, ja, ja, obvezno, absolutno, ko boste imeli narejeno, pošli ste in tako da. Gremo v Ameriko? Ja, bi bilo fajn, ja, malo. Pogledati, kaj delajo. Uh-huh. Dobro, naslednja skladba se imenuje Azil. Kdo je avtor? Jaz sem avtor. Ti si avtor. Ja. V čem je... Ja, prosti. V čem je novi album pravzaprav drugačen od prvega? Nov koncept, star koncept? Koncept se pol sam odslikava. Zdaj, da bi prav zalaufali z nekim konceptom, kaj hočemo. Mislim, da pred začnemo delati, ne vemo, čist točno. No. Ampak ja, ta album je drugačen od prejšnjega, ker na prejšnjem sem bil samo jaz avtor. Pesmi zdaj smo pa v bistvu vsi. Vsak je dal kakaj dva in tako recimo prvega je napisal Matija, potem bo to komad, ki ga je napisal Jan in še Metod. Tako da Azil sem pa jaz napisal, ja, Azil je pa pesem za... Azilante. Tako, ja, Azilante v prenesenem pomenu. Za glasbenike, ki nimajo it kam spat. Po zabavi in grejo k Janu domov v Šiško. Azilni dom. Tako, to je azil za glasbenike, tam se zbiramo, tudi ko nam je težko in tako naprej, tako da to je kašna azil. Kašna čustvena zgodba, ne? Ja, taka čudna. Ja. Dobro, azil. Thank you.
Zgleda, da vam je lepo v tem azilnem domu, ne? Tako uživate. In ta okužba z Django virusom kar traja in traja in zgleda, da bo še trajala. Kako si, Tejo, kaj dovzeten za druge bakterije, glasbene viruse? Ti si vendarle bil stari roker, ne? Yeah. Ja, se zdaj spet me začelo to zanimati, ampak... Me je ta stil toliko prevzel takrat, da še zdaj se drži. Ja. Pol v bistvu sam to vadim, no, ker me to zanima. Vadiš in koplješ in ja. Nikoli konca. Ne, kje pa to. V tem življenju ne bom prišel nikamor še. Ampak to je res, to je res en ocean, toliko enih možnosti in tak poligon za izraz širok, tako da... Dolga je pot. Ful. Dobro. Ja. Veš, da si nekoč izjavil, pravijo, da so dobri džezeri tisti, ki so prej igrali rock, ker imajo jakost, niso pomehkuženi, si rekel. Strašanska oholost. Ja. Čakaj malo, so to rockerji ti, ki so danes s tabo? Vsi so rockerji, ja. Te je celo metalec bil, igra kitaro in tako. Ja. Ne, ja, sej bi rekla. Ja, ne, se poslušaj tega, ne, pa boste tako videli. Kaj pa Matija? Matija je tudi rocker, ne, on je igral Led Zeppeline, ne, pa Deep Purple na orgle, ne, si ni. On pa še bo. Ne, ampak on ima to dušo, veš, ima ta neka... To jakost. Ja, on je recimo en izmed redkih ljudi, ljudi, ki jih jaz poznam, ki niso odraščali na ulici, ampak se znajo vest tudi tako, kot da bi. Tako imajo urojeno to že nekako, bi rekli. Kako prosti? Prirojeno ja, je to. Ja, tako je. To je neka kvaliteta, ki on pač ima, brez da bi mogel to izkusiti. Lepo. Dobro, zanima me, kaj se je v teh dveh letih, odkar se nismo videli, pomembnega zgodilo? Kakšne priložnosti so se zgodile? So se odprla kakšna posebna zanimiva vrata? V mislih imam recimo lansko evropsko jazz konferenco, kjer ste igrali pred samimi menedžerji za jazz. Kaj je to pomenilo za vas? Tisti nastop, ne vem, če zares, če je kaj pretencioznega, pomenilo stres je bil, ja, predvsem to. Vas je kdo poklical kasneje za kakšen špil, ki je ja, tu? Ja, so nas poklicali, ampak jaz nekako opažam, da je ta neka naravna pot tega ansambla, da se počasi nekam premikamo in to me v bistvu tudi radostino, zaradi tega, ker... No, da, z nekim občutkom, da je še dosti poti pred nami. Ne? In
Hkrati pa si ne bi nikoli želel hitro zasloveti in potem biti pozabljen. Ne? Tako da nekak se mi zdi, da se nam vse gradi in postavlja tako postopoma in se nam v bistvu čist nikamor ne mudi. Pred kratkim ste bili tudi v Beogradu, tako malce smo po Facebooku spremljali. Kakšna je ta izkušnja bila? So vas bili kar veseli, ne? Ja, fin je Beograd. Fin. Predvsem na ulici smo imeli najlepše izkušnje. V klubih so malo, oni nimajo te kulture poslušanja kot mi. Ne? Da pridejo in poslušajo. Ne, oni pridejo žurat vsakič in tam pol pijejo in tako da smo mogli pojačati ozvočenje in potem je bilo v redu. Ne? Dokler smo igrali tako, kot bi mi hoteli. Ne? Ni šlo. Ne, po mojem, da nas ni sploh noben slišal, ampak so bili cool s tem, a veš, niso imeli problema. Ne? Potem smo pa pojačali in potem se je začelo dogajati. In je bilo v bistvu full fine, no? Tako da smo prišli obogateni od tam z neko fino izkušnjo. To je pač balkanski gypsy jazz, ne? Tako je. Naslednja skladba se imenuje La Pluie. Zakaj francosko dež? Kaj pa vem, zakaj francosko? Po mojem, da se mi fajn zdelo. Tako, ja, drugače, si šel v slovar pogledat, kakšno ne, piskati veš, kako je bilo? Z Matijo sva to pesem napisala, pri njemu doma sva takrat vadila vsako svoji sobi, to je bila ena posebna priložnost, tako da sem takrat živel pri njemu in tako v Ljubljani in sva vadila vsako svoji sobi in sem rekel, daj pridi, smo tle neke akorde in to, pa neki začetek melodije in potem sva v bistvu improvizirala in se snemala. In je nastal ta komad in... Je deževalo? Ni, sonce je bilo, samo je bil, feeling je bil, kot dežuje, ne. Aha. Ja, tako, meni je ta komad bil tak deževan, tak žalosten. Ne vem, in Matijina punca je v bistvu, žena je v bistvu pol rekla, kako se reče temu po francosko, ne. Uh-huh. Kakor dež, a veš, kakšen naslov, ko imati dež. Ja, tako, kmetavzorsko. Tako, en tašen akademski navdih dobi človek, ko to sliši, ne. Ja. Torej, La Pluie.
To je bilo zdaj res žalostno, ne? Ko smo se nam je malce orosilo oko. Fantje imajo mehko srce, ne? Nekaj, to je treba priznati. In jaz bi jih vsaj na kratko še malce predstavila druge, ne samo tebe, Tejo, ker se mi zdi, da ne bi se rada ponavljala, ampak vseeno moram povedati, Matija Krečič ni samo odličen violinist, on je tudi odličen skladatelj, odličen aranžer, tako na področju klasične glasbe, kot ne vem, glasbe za gledališče, ljudske in tako naprej spretno preskakuje te medžanrske meje. Matija, kdo te je zvlekel ta gypsy jazz? Je Tejo kriv za to? Tejo. Tejo. Kako se je začela ta zgodba? Ne, jaz sem v bistvu, pravzaprav sem poslušal... malce bliže, da mi dolgo, dolgo nazaj sem poslušal malo gypsy jazza oziroma tudi Stefana Grappellija. Čeprav mi ni bila prav blizu ta zvrst, ampak sem preprosto hotel videti, kaj se na violini da in kaj ne in tako naprej. Ampak šele s Tejom, no, in z njegovimi komadi in tako sem... vzljubil ta žanr zares in se poglobil van ga. Ti si ena taka radovedna duša, si, ne? Ja, ne vem. Mislim, predvsem nimam nekega načrta, potem pa kar pride na pot, pol to preizkusim pa raziščem pa tako. Pa je bil težek ta preskok iz klasične glasbe v en drug žanr, recimo tu je vseeno druga zgodba? Za mene niti ne, no. Jaz sem že zelo mlad nekak začel malo svoje stvari delati pa tako. Ki večinoma niso bile glih klasične. No. Kaj se tiče improvizacije, si samouk? Ja. In ti gre zelo dobro. Ja, hvala. Dobro, in naslednji član, če zaokroži mikrofon takole na drugo stran, Matej Koželj, moram povedati, veste, to je slovenski Benny Goodman. On je... ja, kar zaploskajte mu, ker... Zaradi čevljev. Ga moram pohvaliti. Letos je za njim en zanimiv koncert. Nastopil je kot solist z Big Bandom RTV Slovenija v projektu Swing Revival. Kako? Kakšna je bila ta izkušnja, Matej? Zanimiva. Zanimiva. Jo boš ponovil? Bomo videli, če bojo poklicali. Ja, se je tako zahtevna ta drža solista z enim takim orkestrom velikim? Ma nič bolj kot tukaj v bistvu nekako. Aha, se boljše počutiš. Tam, kjer si solist, nekako moraš izstopati, tako da. Če si solist? Nekako. Dobro. Poleg tebe je nastopil še Gašper Bertoncelj, ne, takrat? Tako je. Ja, ki je prišel iz Izraela, ne, za ta nastop. Dobro, Metod Banko ima najlepši glas na svetu in to zadnje čase tako spretno skriva, da mi je res žal. Za njim je tudi nekaj odličnih solističnih projektov, tudi s Tejom, ampak danes, ko je Tejo povedal, da poslušamo glasbo, avtorsko glasbo, ki ste napisali vsi vi in tudi ti, Metod, me zanima, če boš pel vsaj pri svojem komadu. Živjo sem skupaj. Ste slišali, zakaj ne, no. Si ga pohvalila? Nastavljena je ideja nekako v to smer, ampak vse ob svojem času. Ne bo še čas, da pravi se pravi. Kaj pa na albumu? Bomo slišali tvoj glas, si posnel tega Srečota, tudi vokalno ali ne? Srečota ne. Ne, pač pa. Bo pa slišati moj vokal tudi na albumu. Naj zaenkrat ostane še skrivnost. Naj ostane skrivnost. Dobro. No, in Jan Gregorka je pa avtor naslednje skladbe, ki pa tako diši po gorenski. Jan, nekako si pokazal svoj gorenski obraz. Oprosti, ko sem jaz slišala to skladbo, sem videla tisti čuniček po jezeru, parazol rdeče bel, diši po... Bledu, ja, tako je tudi. Ja, res je, zato ima tudi tak naslov. Razglednica. Ja, nekako. Si tudi s takim namenom napisal? Ne, sploh ne, v bistvu. Ampak? V bistvu, če sem iskren, se pravi, to sem pisal za to, v bistvu komad za Teo. Imel sem v glavi, kaj on igra, kako bi njemu fraze dobro zvenele in je pač to
nastali. Zdaj, da to je pa to valček, tako, ne? Je valček, ja. Da pa tako avtentično gorensko zveni, to sta pa pač te dva solista, ne? Poskrbela. Joj, narodna noša manjka danes. Dobro, bi še kaj povedal o Bledu? Mislim, da vejo vsi Slovenci precej o Bledu. Dobro, prisluhnimo potem tej razglednici. Jan, ta se bo pa vrtela, ne? Zdaj boš pa obogatel z avtorskimi pravicami. Ja, vi ste pravzaprav ena taka prava glasbena družina. Vsak dan pridno vadite skupaj, pilite, tudi če ste že vse naštudirali, še vedno se kaj najde, kar je treba popraviti. Je to odgovor tistim glasbenikom, ki tako ustanovijo eno ad hoc band, zasedbo, eno vajo in smo zreli za špil. Kaj praviš, Tejo? Ba, mislim, odgovor ni takih namenov zade, da bi zdaj mi odgovarjali komu. Bolj gre za neko potrebo oziroma nek standard v naših srcih, kaj mi hočemo in
s čim se zadovoljimo, no, in se ne zadovoljimo kar tako. Ne. To je v bistvu Magnifikova šola, po mojem, največ. Ne. Drill. Ja, pač to, da dokaj stvar ni narejena tako, kot treba, pač ni v redu. Ne. In kakorkoli jo obrneš, ni v redu. Ne. Tako da ni, da vadimo, pa da malo pilimo. Ves čas v bistvu delamo in ves čas... Več, ko vadiš, manjše so nijanse, za jih popraviti, ampak jih je dosti. In več časa rabiš, da jih v bistvu narediš. Ne? Več, ko vadiš, več tudi vidiš. Ne? Tako, več tudi slišiš, by the way. ja, mislim, ful je tako. Ja, ful je, v bistvu je tako, da če imaš plan med 10 vaj in pol špil, pol boljš, da imaš eno. Ne? Ker je, 10 ni nič. V redu je 10, ajde, ali pa 3, da jih imaš. Ne, ker, ali jih imaš 3, ali jih imaš pa 300. Ne. Takrat je pol razlika. Ne, ker potem se to ful stisne tako, veš, napredek je pol vedno manjši in tako. In nekako se prebijamo skozi te frustracije na vajah in tako, kaj še ni v redu. Ampak. Se pravi, ne velja tisto, ena ni nobena, dva se že pozna. Pri 300 se začne neki, ne, se neki ja, pozna. Tako, veš, nekako se ta pozornost, ki jo usmerjaš noter v muziko, se ti v bistvu izoštri možgan, ne, da boljše slišiš, da vse nijanse in tako. In v bendu imam take fante, da jih je treba izkoristiti. So vsi izoštreni že. Ja, itak izkoriščam jih, koliko se da, ne, ampak so toliko... Vsi ima že ta čut izoštren, da tukaj pol govorimo o skrajnem perfekcionizmu. Ne? Ste vsi perfekcionisti ali samo ti? Ne, vsi. Vsi. Je ta družina, bi rekli, tako patriarhalna, patris familije, ali sodobno demokratsko urejena družba? Ma, jaz mislim, da smo ful fajn urejeni. Zdaj, kako bomo temu rekli? To si rekel ti, ne? Dej mikrofon komu drugemu, pa naj pove po pravici. Boš, Jan, kako jih preganjaš? Povej, Jan, po pravici, da vas tepe. Mislim, da smo, se pravi, načeloma demokratični, sem pa kaj pa avtokratski. Tako, zdaj je vsem zadoščeno. Kako pa kaj doma, so kaj ljubosumni na to vaše druženje? Kako to usklajujete z zasebnim življenjem? Ker ste kar dosti skupaj, ne? Matija, ti si poročen. Mislim, da kar vsi dobro usklajujemo, no, to se s tem ukvarjamo. Žena podpira. Pa to doma vejo. Ja, doma vejo, da se s tem ukvarjamo, pa pol prinesemo tudi daj kaj domov. Aha, kruh in mleko. Ja, na primer. Pol pa, pa nam je oproščeno. Lepo. Dobro. Če pa ne gremo pa v azil, Kjano, tako kot je prej. Kjer je tudi lepo, ne? Dobro, Senca risposta. Kdo je napisal ta komad brez odgovora? Matija. Matija. Po italijansko. Matija, senza risposta. Spet samo zato, ker se bolj sliši. Aha. Uho, čez vse. Prosim. Oh,
Teo, v nekem intervjuju si povedal, da je to fič-firič muzika, ne? Pa očitno to ni več fič-firič, ker se posluša že kar dolgo, ker je ta muzika našla pot tudi v ZDA, ker je dobila že novi obraz. Je to še fič-firič? Sojni komadi so fič-firič ostajajo, ja, mislim. Pri tem, ki smo ga ravno kar odigrali, mi je ful dober ta del, ko v bistvu komorna, klasična glasba v enem momentu in Matej s svojimi eskapadami je prekrasen. Tako da v bistvu gre tudi drugam. No. Po mojem, da ravno zaradi tega, pač, ker smo vsi avtori, pa ker nas v bistvu zanima, ne samo Gypsy Swing. No. Stvar postaja resna. Hvala. Ja, in še vedno vas lahko vidimo in poslušamo tudi na Šuštarskem mostu v Ljubljani, ne? Ja, gremo tu pa tam, ko se uspemo zorganizirati, gremo tudi tja igrati, ja. Uh-huh. Kaj si misliš o igranju na ulici? Pa igranje na ulici je ful težka stvar. Mislim, ful je po domače povedano je zajebano igrati na ulici, zaradi tega, ker pač če nimaš stvari, s katerimi bi zintrigiral ljudi, oni grejo mimo, ne? Tako da je v bistvu ful... Jasno pokaže, koliko si vreden. Ja, ful. In tako da s tem bendom imamo to srečo, da lahko igramo na ulici in tako, ampak jaz sem s prejšnjimi stvarmi, tako ko smo šli, je bil ponovadi neuspeh, no, in slaba volja. Mm-hmm. Zdaj pa je fajn. Pa ste že kdaj pomislili, da bi se usedli v kombi in šli po svetu, tako igrati malce sem, smo malce se, tja? Se to je neka tiha želja, samo v bistvu hkrati nek tihi dvom v meni noter, ker imate Matija in Matej je otroke, ne, ne sem žene, otroke, ne, tako da. Ne vem, če se bo to kdaj zgodilo, no. Mm-hmm. Bomo počakali, da zrastejo, ali kako? Ja, mislim. Če si lahko privoščim eno skrajno oholost, ne, ja, bi si v bistvu mi želeli, da pridejo drugi sem nas poslušati. Dobro. Kaj pa, kakšni so, seveda, to tako ob koncu, ponovadi vedno vprašam, načrti za bližnjo prihodnost? Kje vas bomo slišali? Kakšni koncerti zdaj na poletnih prizoriščih? Ja, je nekaj. Zdaj iz glave sicer, ne vem, na Facebooku bomo vse objavljali, tako da vas lepo vabim, da se nam pridružite na naši Facebook page-u. Uh-huh. Kdaj bomo pa tale album fizični plošček dobili v roke? Ja. Jaz mislim, glede na to, da poznam dinamiko v tem bendu in tako naprej, enkrat jeseni. No, je pa tik pred masterjem, tako vse je že zmiksano, vse je narejeno, sem čakamo dizajn, pa tako pa. Dobro, držimo za besedo, ker včasih se zna tudi kaj tik pred zdajci. Ja. Ne bom rekla, kaj. Upamo, ja, da ne in da gre vse tako, kot ste si zastavili. Ja, še 10 minut imamo in najmanj 2 skladbi bi radi še slišali, tako da se bom jaz kar poslovila. V tem predpoletju torej gre oddaja Jazz v Hendrixu na počitnice. Naj vas kljub temu vročih dneh spremljajo dobri koncerti. Obiskujte poletna prizorišča in uživajte ob dobri glasbi. To je zelo pomembno za vas in za glasbenike. Tako da hvala tudi Fantom, Teo Koloriju in zasedbi Momento Cigano. Vam želim vse najboljše in srečno pot naprej. Zelo lepo je z vami, upam, da se kmalo spet kaj vidimo. Še v imenu naše ekipe, Drago Hrvatin, Ksenija Kos, Erik Ješ, Mitja Jazbec, Alen Redin in jaz sem Mojca Maljevac. Vas pozdravljam, ostanite še naprej tudi v družbi Radia Koper in za konec še eno, ki se imenuje Negotova, napisal je Teo in srečo od Metoda Banka. Hvala.